speech and jealous. Ni si mi ti primesio jealousy, moja je, od neda je tu, le spala je. Jesensko listje jo je prekrilo in mah jo je obrazil. Verjela sem, da je ni, pa si jo zbudil. Vse je dobilo spet svojo težo in senco. Svet je postal pride, lep in resničen. Hiša je dom, postelje je počitek in želja. Gost je zatočišče in prevara. Otrok je veselje in spona. Spet trepetam od muke, zgorevam in svetim. Del mojega življenja. S tem, ko prideš in greš, ko govoriš in učiš, ko si oddaljen v želji ali brezbrižnosti, ko si zdrav ali bolan, mil ali zajedljiv, si del mojega življenja. Ne vprašujem po vzrokih, ne iščem namenov. Del mojega življenja si kot dom in tujina, poletje in zima, pisanje in mok, ljubezen in muka. Nisi moje upanje in zaupanje, moja opora in trdnost, moja varnost in mir. Tega ne poznam. Nisem del tvojega življenja. Pokrivam te z rdečo odejo. Pokrivam te z rdečo odejo. Čuvam ogen v peči, ne ugašam luči. Vsak dan navijam uro in odpiram okna. Svež zrak je življenje. Tiho ležiš v posteli in ne gledaš. Zrak v sobi je nasičen z ljubeznijo in smrtjo. Ne razumem, kot hodiš, saj pisal bi. Ne trdim, da sem le tvoja in vendar sem ti zvesa. Vse drugo je tako, da se preživi, da ostanem sveža in željna za tvojo vrnitev. Kaj bi si izmučeno dušo in pustil telesom? Vem, kakšno žensko imaš rad. Tebe čakam in sem nejevoljna, ker te dolgo ni. Tebe čakam in sem srečna, da te čakam. Ne razumem, kot hodiš toliko časa. Nikoli te nisem čakala za manj. Pravijo, da te ni več, da si ne prst v prsti. Vseeno je, kaj pravijo. Še tu je vseeno, kaj si. Prišel boš, ker te čakam. Nikoli te nisem čakala za manj. No, ta je pa z enega drugega vica, ampak naj bo. Variante. Moderna je, res se vam tende gleda. Variante na žensko. Variante na užitke. Variante na plojenje. Vsaka je samo ena izmed mnogih in vendar je izjemna. Vsaka je varianta na edino ljubezen.